Predstavitev vozila Audi e-tron, letnik 2022, z 18.000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, blažilnik in zračna blazina v odličnem stanju. Zadaj desno, blažilnik in zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in zračna blazina v odličnem stanju. Spredaj desno, manšeta, blažilnik in zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še z 8 mm profila. Desni prag vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še z 8 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, že z nameščeno vlečno napravo. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še z 8 mm profila. Levi prag vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še z 8 mm profila.